Vsekakor moški, ki imajo družinsko obremenitev za to boleznijo, se pravi, kjer je zbolel oče, brat, se pravi ožji sorodnik, si zasluži podrobnejšo obravnavo ali pri izbranem zdravniku ali v urološki ambulanti. Vsekakor pa tudi vsi moški, ki imajo težave z uriniranjem, potrebujejo nadaljnjo diagnostiko, ki vključuje tudi izključitev raka prostate. Ozdravljivost v zgodnji fazi je zelo dobra. Je pa tukaj še en drug problem, zaradi katerega tudi mogoče ne testiramo vseh moških na vrednost PSA v krvi. Namreč trenutno smo v fazi, ko raka prostate lahko zelo zgodaj zaznamo in se postavlja vprašanje, ali je takšnega raka sploh potrebno zdraviti. Kar pomeni, da je kar nekaj takšnih pacientov, ki smo jim sicer z diagnostičnimi metodami odkrili zelo nizkorizični rak prostate, ki ne potrebuje zaenkrat nobenega aktivnega zdravljenja, ampak zgolj spremljanje. Seveda pa pri rakih prostate, ki so že ali napredovali ali niso v tej nizkorizični fazi, je pa potem potrebno nadaljnje ukrepanje in zdravljenje bodisi z operacijo, bodisi radioterapevtsko zdravljenje oziroma v primeru napredovalih bolezni zdravljenje z sistemskimi zdravili.